Prosim, da se vam predstavim. V treh letih bom 100. Imam 75 let delovne dobe. Sem bil 70 let oženjen z isto. Nimam penziona, delam še danes. Jaz sem imel 5 državljanstv, da sem imel mobil, 41 avtomobilov, da sem lahko dober zmeram potval. Sem zdrav, sem mobilen, sem aktiven, tako, da dokažem, da vsak lahko dela do konca. In če dela do konca, je tudi zdrav. Ima zdravo glavo, pravilen misel, še bolj misel. Ja? In vse vidi, da je v petih generaciji je še zmeram vse isto, samo ljudje se uničujejo z roboti. In v Sloveniji so pa vsi skregani. Jaz moram reči, da če sem bil v Švici, so 4 nacione. Sem bil pri vseh 4, sem bil v Davosih, v retoromanih. Vseh sem bil tam. Noben ni skregan. Na žalost, škoda, no, je lep narod in sposoben, tako sposoben, da sami navedo. Ta mlad so tako sposoben. Pa oni namislijo na to levo, desno, redeče, bejke, debo, to, oni namislijo to. Oni so tako pametni, tako sposobni, da se človek mora vekat in te ljudi mogli pridržati. Za koga sem jaz uspel, vam povem to. Ker to je trdo delo. Noč pa dan, to ni nič. Drugič, brez sreče nagra. Če nimate sreče, to je sreče. In potem je pa ta najbolj važen, da ste v pravi sekundi na pravem mestu. In če nekaj vi delate, ja, se nagre tle, k pridejo tle, pokličem fabriko, pa pride jih 10 izdi. Vi morate k tistmu prideti, k tistmu, ki je lasnik, in tist kreče ja. In kaj morate prideti takole? Tle je produkt, tle gledajte na televiziji, brez zgovarjena. Če ti nimaš sigurnost, ne moreš nič narediti. In jaz, ki sem bil izumitelj, sem pa tudi delal po naročilu. Ja, jaz sem delal po naročilu, recimo, za velike firme. Te največ firme, no, lahko rečem, v življenju. In kar sem prišel v Monte Carlo in sem dobil Ilha Mihuseni paša, ki je hotel adoptirati mojo hčerko, ja, je naredil z mano en društvo, ker za tale model 3 leta, 2,5 milijona stroškov, da se naredi. Brez znarja ne morate nič narediti. Predavam v Avstriji, predavam na univerzitetah, predavam, ja, kako se en produkt naredi, kako se dela, kako se ga proda, ker prodajna ideja je pa ta najbolj važna. Kako vi to predstavljate? Vi lahko prodajate nekaj na 100 načinov. Najbolj važno je, da imate en produkt, ki ima eno dodano vrednost, ki je, saj da ima modelno zaščitno, da ga zaščite. Potli lahko naredete lahko, če imate en tim, ki to dela, ja, to je zelo važno, to se nasmeje reči, da pride eden, konstruiramo pa reče, ja, teta je rekla, da je to za nič, pole pa gre. Ne, to mora biti tim, ki verjame 100% in ki tudi se psti šimfati, ali pa reči, kaj, da ni užalen.